Posavje je žal glede števila samomorov med vodilnimi v državi. Od leta 2013 v zdravstvenem domu Sevnica deluje skupnostna psihiatrična oskrba za vso regijo. Sprejemamo pa hude duševne motnje, ki se pravi ljudi, ki so po poskusih samomora, ljudi, ki razmišljajo o tem, ki planirajo, ki so v stiski, ki se nimajo na koga obrniti v takih situacijah, potem ljudje, ki so bili že večkrat hospitalizirani, imajo različne psihoze, hude depresije. Tako da jaz mislim, da je prepoznavnost službe kar dobra. No. Družinski zdravniki, ki se običajno prvi srečajo s samomorilnimi težnjami svojih pacijentov, so zelo zadovoljni s to službo in načinom, da gre psihiatrinja tudi na hišni obisk. Saj smo do zdaj paciente k specialistom večinoma pošiljali v oddaljene bolnišnice ali pa v psihiatrične ustanove. Tako da uvedbo skupnostne psihiatrije čutimo kot res en pozitiven premik v obravnavanju duševnih bolnikov in ohranjanju duševnega zdravja. Za preprečevanje samomorov ima policija posebni oddelek s pogajalci, ki se morajo v procesu usposabljanja znebiti stereotipov o obnašanju samomorilcev. Tako grozi samomorom, tega ne bo nikoli naredil. Ne. To je dejstvo, da to ni res. Ne. In še vrsta takih vzbuja pozornost, rad bi nekaj dosegel. Ne. Mislim, da je vsako grožnjo treba dejansko vzeti resno in resno pristopiti k delu. Tako z naše strani kot strani ostalih služb, zato je ta posvet danes zelo dobrodošel. V Posavju so službe od sociale do zdravstva dobro povezane glede pomoči osebam s težavami v duševnem zdravju, vendar vseh, ki si strežejo po življenju, ni možno rešiti. Velikokrat se krive počutijo svojci, zato jim priporočajo, naj si v procesu žalovanja poiščejo specialistično pomoč.